Ej, migi ekipa, na udaru doska trepam dihi z mano, ampak časi se vprašam, a sploh pravilno diham sam sabo in kje je kakšen mojster, ki bi mi znal pravilno povedati, kako se diha. In potem mi na pamet pridem poseben gospod, dr. Milan Hosta, mojster integralnega dihanja. Milan, izvoli. Torej, kakšen je dih, ko te stres zaduši tako močno, da srce zaboli? In pa na drugi strani, kakšen je dih, ko se duh razigra? Zato, ker človek človeku roko poda. Lepša hvala, Milan, torej, če ste razpeti med delom in med naravo, potem obiščite to delavnico, ki se imenuje Vdihni veselje, izdihni stres. Skupaj z Milanom bova za vas poskrbela, da boste dobili čim boljše informacije in se imeli super pomoč.